Spoštovane gledalke in cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni v novi oddaji Zdravje v naših rokah, ki jo pripravljamo na osrednji pomurski televiziji TV Ideja. V decembrski oddaji smo se dotaknili teme dobrobiti prašičev, no današnjo prvo letošnjo oddajo pa namenjamo samo oskrbi ter pripravi sadik. Nekaj več nam bo povedal gospod Drago Belec iz podjetja Kornus, tako da najbolje, da se kar odpravimo tja in izvemo nekaj koristnih informacij. Tako, v naši družbi pa že lepo pozdravljamo gospoda Dragota Beleca, ki je ustanovitelj podjetja Kornus in je pravi mojster za pridelavo sadik. Nekaj več o vsej tej pridelavi in o podjetju pa nam bo kmalo povedal. Najprej pa vas lepo pozdravljamo v naši družbi. Lepo pozdravljeni tudi v našem imenu in pa seveda naši cenjeni slušatelji in pa gojitelji zelenjave. Upam, da so že skrbno pripravili se za sezono, ki je pred nami. No, krasno. Zdaj, z vašim podjetjem, če se natančno dotaknemo Kornusa, ne, ste bili eni izmed pionirjev oziroma ste tudi danes še med vodilimi v Sloveniji, pa mogoče tudi že kje druge tudi, ampak to nam boste torej povedali kmalo. Se pravi, pri pridelavi sadik, kot tudi na področju pridelave v sodobnih rastlinjakih. Pa zdaj, da nas malo popeljete skozi začetke tako, ob začetku pogovora. Ja, če začneva na začetku, dejansko moje prvo srečanje z samo zelenjavo je bilo na podjetju Emona leta 1989, ker smo dejansko predelovali, se pravi konzervirali vrtnine, pa najsi bo to paradižnik, paprika, feferoni, grah, fižol, fižol za stročje in tako dalje. No, poleg tega, ker pač kooperacije takrat ni bilo, smo tudi v okviru samega podjetja Emona ustanovili prvo kooperacijsko službo za vrtnine, kar je dejansko pomenilo precejšen surovinski delež pri samooskrbi, seveda pa pri poznejšem predelavi vrtnin. No, pol me je pot popeljala nekako v leta 92 v vode same pridelave vrtnin, mogoče podatek v tej smeri. Leta 92 smo dejansko zasnovali prvi poskusni nasad paprike v lastni režiji, kar pomeni, da smo uporabljali sodobno tehnologijo, sajenje na grebene, prekrite z folijo, seveda z namakalnim črevesom, kjer smo dejansko iritirali vsa ta potrebna gnojila za ustrezno rast. In takrat smo dejansko pokazali Sloveniji in pa seveda takrat še Jugoslaviji, da je smiselna pridelava paprika možna tudi v sami Sloveniji. Takrat je dejansko to bil veliki boom. Takrat leta 92 so se pa seveda ustanovile tudi različne oziroma vrstnarske poskusne postaje. Ena izmed teh smo bili tudi mi tukaj v Logarovcih kot pravna oseba, se pravi kot DOO. Ostale so bile na Kmetijskem inštitutu, biotehnični fakulteti, srednja šola Grm Novo mesto, vrtnarska šola Celje, pa seveda mi kot taki. Mi smo pa seveda imeli podarek na preizkušanju sortimenta in pa tehnologiji za potrebe predelovalne industrije. Se pravi, dejansko so ti podatki bili izredno pomembni, pa tudi vsi ljudje, kateri so se takrat, veste, odločali za takrat sodoben način pridelave, so si lahko na našem dvorišču dejansko tudi sami ta način pridelave in pa seveda uspešnost teh tehnologij tudi ugledali na samem dvorišču, na sami postaji in se v okviru tega v bodoče tudi odločali za smiselnost, se pravi za smotrno pridelavo vrtnin na svojih zemljiščih. To bi bilo nekaj malega v začetkih, pozneje je pa, se pravi, ta naša perspektiva prerasla predvsem na vzgojo sadik, tako da od leta 1999 dejansko gojimo samo sadike programa Vrtičkar. To pomeni, da gojimo sadike za ljubiteljske, pretežno za ljubiteljske vrtnarje. To ste dejansko vsi vi, ki pridno sadite naše sadike. Seveda nekaj malega pa tudi za tržne pridelovalce, to so pa pač, bi rekel, profesionalci, ki gojijo sadike oziroma rastline za
uporabo, katero srečamo dejansko na trgovskih policah, kateri se seveda upam tudi z veseljem poslužujete, še posebej, če je zelenjava iz našega okolja, ne, kar je daje dodatno biološko vrednost. Malo ste prej omenili tudi samo oskrbo. Zdaj, zanima nas predvsem, kako pomembno se vam zdi, da je, oziroma da smo v Sloveniji samo oskrbni z sadikami? Ja, glede, tukaj lahko govorimo o večjih pogledih, večjih faktorjih, kar se pri samooskrbnosti tiče, ne. Kar se tiče samega gojenja in pa nadzora pristojnih inšpekcijskih služb, si upam trditi, da je kontrola pri nas Sloveniji bistveno, bistveno, bi rekel, glede na frekvenco, glede na število obiskov in pa težo obiskov, sigurno dosti, dosti bolj stroga, dosti bolj sledljiva kot v tujini. Glede, iz tujine prihajajo marsikakšne rastline, sadike, ki tukaj ne pridejo v nobene oči inšpekcijskih služb, grejo dejansko direktno na trgovske police, seveda tudi z dampinškimi cenami, mogoče malo lepše zapakirane, glede, vsebine je vedno ista, celofan se pa vsako leto menjuje. No, kar se tiče same oskrbe z sadikami, bi rekel takole. Mi gojimo sadike za sodoben način pridelave, se pravi z koreninsko grudico, rastline, katere je potrebno oziroma smiselno, tudi strojno presajamo, večino strojno, en mali del še pa seveda tudi ročno, recimo, da so to cepljene sadike, pa tudi pri cepljenih sadikah, ne glede na ceno in pa rezultat, katerega lahko pričakujete na samem vrtu, se nam za vrtičke nekako ekonomsko ne zdi smotrno, kajti sadika lahko stane 3 do 4 krat več, glede na drugi sortiment, glede na drugo ponujeno. Tako da, seveda ja, gojenje sadik s koreninsko grudo je absolutno pravilo številka ena, tudi pri samem presajanju in pa obstojnosti letih. Ne. Za nas je seveda zelo važen tudi substrat, katerega uporabljamo, voda, katero uporabljamo, vode dodajamo računalniško potrebna hranila, seveda se uporabljajo tudi izredno dosti teh biostimulansov, bioloških gnojil, več ali manj gre trend v to, kar se tiče same oskrbe, se pravi z pesticidi oziroma varstva rastlin, pri nas skoraj praktično bolezni ne poznamo. Imamo tudi tehnologijo EnviroLed, kjer dejansko iz kalijove soli preko elektrolize pridobivamo svoj biocid. Dejansko je to biocid, kar pomeni, da je zadeva bio porekla, tako da če je treba, tudi ga dodajamo vodi in dejansko s tem skrbimo za zdravstveno varstvo samih rastlin. Je pa bila ta zadeva narejena za seveda iz kovinske soli, če uporabljamo za ljudi ali pa živali, v ta namen, da se dejansko izboljša pitna voda. Ta zadeva se svetovo masovno uporablja, tudi recimo podaljšuje lahko rok trajanja samega zelenjave na policah. Če recimo solato okopamo ali korenje ali bilo kjero vrtnino, dejansko podaljšamo njen obstoj na trgovskih policah sigurno za 10 dni. Pa zdaj recimo, da povemo nekaj številk, koliko sadik pa recimo vi letno pridelate in kaj mogoče to pomeni za samo oskrbo in koliko jih tudi izvozite na koncu koncev? Ja, naš tržni delež v Sloveniji znaša nekje 30%. Zdaj o ostalih konkurentih ne bi dosti govoril, mogoče nas malo žalosti, da kupec posveča dosti pozornosti blago iz Italije, Italijani, veste, so agresivni, če je le možnost. Mi dejansko gojimo sadike na 3 hektarjih pokritih površin, se pravi, kjer imamo urejeno avtomatsko klimo, oskrbo, se pravi, dognojevanje, prehrana, varstvo rastlin, senčenje, dosvetljevanje, komore za nakaljevanje, kroženje zraka v samih objektih z večjimi različnimi sistemi. Tako da dejansko mi vzgojimo letno nekje 15 milijonov sadik, kar mogoče, če preračunava v zasajene površine,
To pomeni blizu 400 hektarjev zasajenih površin, veste, na ta podatek smo pa zelo, zelo ponosni. Sadike naše lahko kupite seveda v Sloveniji na več kot 200 odkupnih mestih. Podaril bi to, da smo seveda uspešno po skoraj desetletnem delu nekje prišli do zadovoljivih rezultatov, kar se tiče sosednje Republike Hrvaške. Naše sadike lahko kupite širom Jadranske obale, smo že v samem Splitu. Letos načrtujemo še zadnji korak do Dubrovnika. Kar se pa tiče ostalega dela Hrvaške, ja, smo tudi zelo dobro pokriti, če želite vse do Osijeka, Vinkovec, Požege, na Hrvaškem imamo pa tudi čez 100 kupcev, kateri dejansko živijo in čakajo na naše sadike, to še nas posebej veseli. Recimo, da rečemo, da tretjino, slabo tretjino sadik izvozimo sedaj že v Hrvaško, pa tudi nekaj malega v sosednjo Republiko Avstrijo, s tem, da smo, kar se količin tiče, seveda omejeni. Zdaj, kakšne pa so recimo pravzaprav tiste glavne prednosti te sodobne rastlinjaške pridelave v primerjavi seveda z tradicionalnimi metodami? Glede, če bomo želeli biti samooskrbni, se bomo vsekakor morali osredotočati na to, da bomo vrtnine pridelovali intenzivno. Vsled tega je bila tudi ustanovljena ena skupina oziroma združenje pridelovalcev v sodobnih rastlinjakov, kar vidim, da nam je tudi že znano. No, tukaj smo vključeni dejansko ti večji pridelovalci, se pravi mi kot pridelovalci sadik, Lušt kot pridelovalec paradižnika, zelo uspešna blagovna znamka bi si upal trditi, pa mogoče na pamet, upam, da ne bom vseka preveč mimo, si upam trditi, da njihov tržni delež nekje pomeni 30%. Glede na to, če pa pač vemo, da je v Sloveniji samooskrba 40%, vemo, s čem oziroma na kak način jo dvigniti. Ne forsiram pridelave v sodobnih rastlinjakih, to da če želimo priti do ene normalne številke, kar se samooskrbe tiče, je pa to edina pot. In to izhaja iz enostavnega razmišljanja. Mi vemo, koliko zelenjave pridelamo na prostem. Vemo pa, koliko zelenjave pridelamo, ki so prekrite z enostavnimi tuneli ali pa z raznimi prekrivkami. Vemo tudi, koliko zelenjave pridelamo v hladnih tunelih, pa koliko zelenjave pridelamo v sodobnih rastlinjakih. Tako da edina pot do seveda čim večje samooskrbe in pa seveda kvalitetne zelenjave je pridelava v sodobnih rastlinjakih. No, tukaj bi še omenil, več nas je, se pravi podjetje Pan Organics, podjetje Darsat, Lušt, seveda pa Kornos. Tako da vrata bomo vedno odprta, kdorkoli želi, se lahko v to druščino vključi. Mi smo se pač posebej še specializirali za to oziroma povezali, kajti po zakonu smo seveda dolžni biti člani Kmetijsko-gozdarske zbornice, mi smo pa dejansko to združenje ustanovili v okviru Gospodarske zbornice Slovenije. Mogoče podatek še ta, največja sekcija, dejansko mi spadamo v kmetijsko-živilsko sekcijo, največja sekcija je prav v okviru zbornice kmetijsko-živilska. To je zelo zanimiv podatek. Seveda združili smo se tudi s tem namenom, da dejansko dosegamo neke boljše pogoje, da smo tudi slišani do ministrstva in ostalih služb, da bi se dejansko lahko olajšali to delo, seveda tudi kak tehnološko, tak strokovno. Kar se tiče strokovnosti, je pa to res bistveno višji način pridelave, dosti več znanja je treba in pa tehnologije, tako da se nekje tudi v teh krogih srečujemo, izmenjujemo seveda izkušnje in pa seveda pazimo, kaj se dogaja na trgu, oziroma želimo, da bi bile spodbude tudi v našo branžo vse približno tako enake, kot pa recimo v okviru Kmetijsko-gospodarske zbornice, kajti veste, mi nismo deležni nobenih subvencij, ne po enoti površine, še manj pa
po kilogramu ali litru ali številu pridelanega, kar se nam pa seveda zdi smiselno, vse dejansko takrat vidimo, kaj pridelujemo, kako pridelujemo in je pol tudi smiselno, da na osnovi tega država subvencionira stvari tam, kjer so rezultati merljivi. Ne. Poznamo mi zgodbe, pa ne si bo to prašiče reja, ne si bo to govedo reja, vinogradniška zgodba, poljedeljska zgodba, veste, tam so vse te pomoči v obliki na enoto površine, ne, pač na enoto površine dobiš toliko, pač če si prodal kaj ali nisi. No, tu mi pač razmišljamo drugače, pač želimo, da so ti rezultati merljivi, pa da se seveda prisluhne tudi nam. Pa če ne vse drugo, vse na enoto površine, kaj je smešno, je pa res to, da je mogoče tudi ta moralno zadoščenje, en del, za katerega se pač nekje trudimo, tudi bi rekel, zadovoljstvo pa medsebojni odnosi je tudi važen element pri zdravem življenju. Ne. No, pa če smo zdaj že malo pri tem zdravem življenju, nas tudi zanima, kako ti sodobni rastlinjaki recimo prispevajo k temu zmanjšanju okoljskega vtisa in seveda tudi k trajnostni pridelavi. Ja, sodobne rastlinjake ne rabimo postavljati tam, kjer so čudovite poline za pridelavo ostale hrane, pač pa jih lahko postavljamo na degradiranih območjih, kajti mi zelenjave ne gojimo v tleh. Sicer uporabljamo substrat, mi konkretno zemljo, samo ta zemlja ni v tleh. Tako da je to lahko degradirana zemljišča, to je dejansko tudi vsaka občina, vsaki kraj, kar te zemljišč nekaj, ne, in smiselno je pol te rastlinjake postavljati na teh zemljiščih. Ne. Upam, da kar se tega tudi tiče površin, ki ostajajo za ostalo pridelavo, ne, dejansko je to velik plus, ne, mogoče še to, ne, niso ti sodobni rastlinjaki, Zadnji trend, ne, zadnji korak je nažalost glede, kar se tiče podnebnih sprememb pa onesnaženja, bo malo huda pridelava rastlin v bunkerih, nažalost je tako. Vsi pa lahko gledate te zgodbe, IKEA pa še eno podjetje so te komplekse že zgradili, nisem nikakor pristaš tega, toda če bomo želeli to človeštvo prehraniti, ne, vedno iščemo na eni strani, ne, koliko hrane je potrebne, ne, da bomo prehranili določeno število ljudi. Ne. Jaz, ko sem bil recimo v drugem razredu osnovne šole, so nas učili, da nas je na zemlji 2 milijardi 600, ne, današnji podatek vam je znan. Ne. Vsi govorimo, mogoče je ta zopet huda, ne, da predelamo premalo hrane, da bo treba pridelavo povečati. Mi smo že v te evropske ukrepe EUGP vključeni, se pravi tudi zagojenje žuželjk in tako dalje, tudi nas je več. Želim reči to, ne, nikoli pa nobenem ne omeni, ne, da se dejansko število populacije v teh letih povečalo skoraj za trikrat. Ne. Mogoče bo smiselno tudi na tem koncu kaj narediti. Ne. Seveda ne mislim vojni, kakor ne, pač pa eno zdravo življenjsko politiko in pa slog, seveda. Verjetno, pri teh sodobnih, se pravi rastlinjaki, ko ste nam odgovorili, ste verjetno mislili tukaj predvsem avtomatizacijo, če se ne motim, za te najsodobnejše. Ne? Zdaj mogoče, kako pomembno vlogo recimo za vas igra avtomatizacija v teh sodobnih rastlinjakih, seveda za izboljšanje kakovosti pridelka? Veste, mi dejansko skoraj ni stroja, da ga mi nimamo. Stalno nas je zaposlenih 17, to pomeni, da dejansko človeške roke so potrebne in še bodo. V sami sezoni pa nas je blizu 40, tako da brez ljudi si, ne samo v moji branži, tudi v branži združbe, v katero sem omenil, brez del pridnih delovnih rok nikakor ne moremo, kljub avtomatizaciji nikakor ne moremo predstavljati oziroma sprovajati sodobne pridelave. Zdaj, kakšna je pa recimo, kaj je vaša izkušnja s skupno kmetijsko politiko Evropske unije ter njenimi spodbudami pri razvoju trajnostnih tehnologij v rastlinjakih?
Ja, veste, evropska politika je seveda daje ene smernice, je pa res tudi, ne, da se pač tudi na naši lokalni politiki, recimo državnem nivoju, stvari lahko zastavijo malce drugače. Ne. Kar se tiče zdravega načina, bi rekel, da smo tu prvi od prvega zdravega načina pridelave, prvi od prvega v Evropi, s tem, da bi mogoče bilo zaželjeno, da bi tudi več posluha bilo za naše, naša vlaganja, naše investicije. Glejte, mi smo izredno hvaležni za vsak cekin, ki smo ga prijeli od strani države, seveda tudi strani Evrope. Moram pa povedati, tako sem že na začetku, ne, da je dejansko ta procent sofinanciranja, če je bil sofinanciral, v našem primeru nikoli ni več znesel kot 23% od vrednosti same investicije. Če omenim sosednjo Hrvaško, trenutno te spodbude za te projekte, katere peljemo mi oziroma za ta način pridelave zelenjave na sosednji Republike Hrvaški znašajo od 70% do 90%. Se pravi, sosednji republiki so se prek leto začeli zavedati, kaj pomeni lastna pridelava in pa seveda zdrava hrana. Upam, da bo tudi smer vsaj približno šla v Sloveniji nekako po teh stopinjah kot v sosednji republiki. Torej bi zagotovo lahko rekli, da bi bila prehranska varnost v Evropi brez spodbud skupne kmetijske politike Evropske unije precej manjša. Vsekakor. Bistveno manjša, rekel bi tudi to, samo oskrba, samo varstvo rastlin je danes, veste, precej velik strošek. Ne? In zelo, zelo dobro vsaki premisli, če že mora tretirati rastline, s čem bo tretirati, kde bo tretiral, zaradi stroška in pa seveda tudi sledljivosti vseh pesticidov, ki jih lahko najdemo v zelenjavi, veste, skratka, tu so kratke vegetacijske dobe, tu dejansko ni heca. Ne. Dosti se uporablja tudi samo biotsko varstvo, ne. Tu je perspektiva in smeri so seveda pravilno nastavljene. Je pa res, da imam občutek včasih, ne, da določene stvari gredo bistveno, bistveno prehitro v naše ljube deželici. Uh-huh. Zdaj, nekaj smo že povedali o vašem združenju pridelovalcev, pred pogovorom pa zdaj že na začetku, pa če mogoče še kaj enkrat na kratko ponovimo za naše gledalke in gledalce. Namreč na vašo pobudu je nastalo torej združenje pridelovalcev v sodobnih rastlinjakih. Kako uspešni ste bili do sedaj s tem združenjem? Ja, zdaj bi rekel tako, ne, dejansko je to drugo leto delovanja. Seveda je trebalo kar lep čas, da smo se nekako spoznali, seznalili eden drugega z svojimi težavami, vsak doma v svoji branži, določene težave in beseda dala besedo, imeli smo že nekaj strokovnih potovanj, strokovnih obiskov, obiskujemo se redno vsaki vsakega, seveda tudi dajemo razna priporočila pristojnim službam, kaj bi si želeli, seveda z utemelitvami. Imeli smo že tudi skupne nastope, tudi v sejmu Agra v Gornji Radgoni, pa nekaj malega v tujini. Ja, tako da želimo, da ljudje spoznajo, da dejansko pridelava v sodobnih rastlinjakih ni neka kemija, ni tu neke bojazni. Jaz bi se mogoče vrnil še vseeno v 90-ta leta, takrat, ko smo kar precej sodelovali z fakulteto. Takrat je bil vodja katedre dr. Oswald in on je bil dejansko pionir hidroponike, kateri je pač začenjal za to sodobno pridelavo, bi pa rekel takole. Kot sem že na začetku omenil, vsaka poskusna postaja, še sem jih omenil, je bila vključena v letno ocenjevanje plodov. Ne? Tukaj je bil vključen tudi profesor Oswald z svojimi plodovi in vam povem, pri organoleptičnih ocenah smo največje rezultate dosegali najvišje kornost podjetje samo in pa seveda fakulteta z svojim hidroponikom. Želim povedati to še enkrat, da to ni nobena kemija, to je pač določeni obliki dodanih hranil, ki so tako ali tako že v tlih prisotna. Ne. To bi bila nekje ta zadeva, ta istočnica, da pač v to smer bo treba bodoče
Kako pa recimo vidite, kaj je prihodnost pridelave v rastlinjakih, se pravi posebej v kontekstu globalnih okoljskih in družbenih sprememb? Ja, veste, s tem vprašanjem ste me kar popeljali v lansko leto, kjer smo imeli v okviru Kmetijsko-gozdarskega zavoda konferenco zelenjadarjev, slovensko konferenco. Čast smo imeli seveda sodelovati tudi v tem sklopu, tudi en del predavanja smo imeli tam. Bi rekel tak, ko sem prišel za govorniški oder, nisem vedel, ne se razjočem, ne se veselim. Videl sem tam zgarane ljudi, starejše ljudi, katere sem spoznal na začetku svoje karijere. Veste, za samo pridelavo se malo kdo od mladih odloči. Ti ljudje dejansko še pridelujejo grdo povedano z motiko in lopato zelenjavo. In vsekakor se mlada struktura, katera se bo odločala oziroma se odloča za pridelavo zelenjave, vsekakor ne želi vračati v srednji vek, pač pa v način sodobne pridelave. Pa naj bo to ena spodbuda tudi za vse deležnike, ki bodo si ogledali to oddajo. Pa mogoče še za konec. Bi se strinjali, da imamo prav vsi zdravje v naših rokah? Ja, če dejansko pridelujemo nadzorovano proizvodnjo, se pravi, da imamo proizvodnjo nadzorovano, potem vsekakor. Je pa huje to, veste, blago, ki prihaja iz tujine, ne govorim za vse, je izredno dvomljivega porekla. Mogoče še podatek, zadnjič sem bil tudi z nekaj večjimi uvozniki zelenjave. Veste, kar se tiče zelenjave, na globalnih trgih, močno primankuje. No, sem bil zgrožen, to, da to se dogaja. In kaj to pomeni? Da pač kupiš tisto, kaj na trgu je. No, krasno. Gospod Drago Belec, najlepše vam hvala za vse informacije, ki ste nam dali in za seveda krasen pogovor. Hvala lepa, tudi vam. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, oddaja se počasi približuje koncu. Še enkrat bi se radi zahvalili gospodu Dragotu Belcu, ustanovitelju podjetja Kornus, ki nam je povedal nekaj več na temo pridelave sadik in pa tudi samo oskrbe. Verjamemo, da so tudi informacije koristile vam. Seveda pa ne pozabite, da tudi naslednji mesec se zopet gledamo v novi oddaji. Do takrat pa ne pozabimo to, da imamo prav vsi zdravje v naših rokah. Nasvidenje.